Sem Jožef Gašperlin, kmet iz Slovenije, pa v Luže 29. Kmetija je pač uspela življenjsko in žita tudi za jih sejemo. Je uspela življenjsko, in pa imamo pšenico, ječmena, največ pšenico pa ječmen, ja, še to imamo to za. Sejemo, leta smo sejali vse od San Paulinca, že prej nekaj. Koruze tudi sam polič vode že nekaj let, ja. To rano, pa še nekaj smo jih ne razpustili. Pa so se do sedaj so se kar nekaj še obnesli. Ja. Moram reči, v teh letih tudi žita bom pa še največ leto svedel zdele. No, zdaj imam polja, smo zadovoljni, se je to vse lepo, lepo zdela, zdaj da se kar uspeva. Če bo še nam približne toliko uspel, potem bom mi tudi zadovoljen, še je doma. Ne, ne sem pa že drugič na ta levo polja, bil sem pred 3 leti, mislim, tudi leke. Ampak mi je vsak bit mi je všeč. Mislim, marsikaj se da videti, tudi se da kaj vprašati, nekaj poveste. Ja, vse svoje potrebe, sej, in zato pridemo, ne, da bomo pa za svoje potrebe.